A, ste videli? Tako, tako je pospravljeno, a ne? To je drugač lepa navada. Drugač pa upam, da vi v dvoran, da ste jih tudi poslušali, a ne? Ste videli, kaj so vam žugali, a ne? Ampak to je treba resno vzeti, a ne? Mi dve sva tudi, kukar sva začela na vaje hoditi, sva že prijatelji razli, tako da bodimo prijatelji med sabo. Torej, vzemi veliko mero dobrote. Dodaj dober še delček potrpljenja. Potrpljenja s seboj in z drugimi. Tudi na ščepec humorja ne pozabi, da boš lažje prebavil neuspehe. Primešaj še primerno količino veselja do dela, čez vse pa preli širok nasmeh, pa ti bo vedno sijalo sonce. Sami zase pravijo, da vedo, da niso več tako zelo mladinski. Vedo tudi, da bi lahko bili malce bolj cerkveni. Celo, da so pevski zbor včasih bolj težko opravičujejo. 5 do 15 pevcev je bolj vokalna skupina kot pa pevski zbor. Tudi, da so izrod ne drži povsem. Brez petkovčanov, graparjev in žibršanov bi nas bolj malo ostalo, pravijo. Pa vseeno, mladi ostajajo z vedrim petjem, s katerim polepšajo kakšno nedeljsko bogoslužje in s tem opravičijo tudi dejstvo, da v imenu nosijo tudi pridevnik cerkveni. Malo bolj za hec kot za res pa razmišljajo, da bi se preimenovali v mladinsko cerkveno vokalno skupino iz rod, petkovca, grape in žibrš. Pa si poglejmo, v kakšni zasedbi nam bodo danes zapeli pesmi Dekle na vrtu, Dajte, dajte in Dulce Ambeleso, za katero slovenski prevod sta pripravila njihova člana Tamara in Boštjan. Yeah.
staro babo, mora ti mu daš, da pijaca, da ne daš.